dan na razstavi v ozrčju Galerije Velenje, kjer smo jo odprli pred kratkim že razstavo, ki poteka sicer že od decembra, vendar za zaprtimi vrati, z mnogimi predstavitvami, no in tokrat bi radi še nekako uživo z avtorjem razstave Modni svetovi, teatralna ekspresivnost, in z mano je avtor razstave Matic Veler. Pozdravljeni. Veseli me, da se lahko vsaj medva v živo pogovarjava, sicer za zaslonom, ampak mislim, da bo zanimivo, kljub temu, da tukaj z nama ni publike. Na začetku sva že ugotovila, da bi bilo bolj prijetno seveda se soočati s publiko, ampak mislim, da nas bojo spremljali pa na spletnih stranih. Tako. Torej, jaz bi kar ta prvi del prebrala o Maticu Velerju, da bo čim bolj skoncentriran, da bo potem lahko bolj poljudne teme odpirala. Torej, mladi modni oblikovalec Matic Veler ima že bogate reference v modni umetnosti. Njegova filozofija ustvarjena temelji na spoznavanju sebe, lastne estetike in njenega razvoja. Do nje sta ga vodila odraščanje v Velenju, v mesto z brutalistično arhitekturo, zgrajeno v času socializma in spoznavanje zgodovine umetnosti, ki sta ga narekovali projekt ustvarjen prav za ta prostor Galerije Velenje. Umetniško estetiziran modni projekt je zgrajen na avtorjevi izhodiščni ideji, ki mu jo je za ključno odločitev za njegovo karierno pot v svetu mode še posebej vzbudil prostor Galerije Velenje z izjemno modernistično arhitekturo. V ta prostor je Veler skrbno koncipirano razstavo treh ključnih nosilcev – modnih skulptur, prostorskih instalacij in videa povezal v celovito instalacijo, ki v kompleksnost estetizacije pomembno dodaja konkretni galerijski interjer. Njegov proces ustvarjanja je razpet med čisto linijo modernizma in dediščino baročnega izročila, ki ga povezuje v ideji o predmetenju in izvedbi sodobno tehnologijo. V tej teatralni ekspresiji so njegovi artefakti primeri svojevrstne arhitekturne estetike, kosi visoke mode in vizualnih instalacij. Matic, po likovni akademiji gimnaziji v Velenju si se odpravil na študij na Naravoslovno-tehnično fakulteto v Ljubljani, študij oblikovanja tekstilij in oblačil. Za postdiplomski študij pa bolj ambiciozno pot, torej ugledno institucijo Royal College of Art v London. Na tej točki mene pravzaprav zanima ta tvoja retrospekcija na dogajanje in vplive novega okolja in seveda tega prestižnega študija. Ja, jaz sem se nekako po študiju v Ljubljani, po diplomskem študiju odločil, da si želim odkriti nekaj več, no. Da želim študirati prav v modu kot umetnost, obleko v prostoru je bila takrat moja ideja. In takrat se mi je zdelo, da za ta študij v bistvu nekako v Sloveniji ne morem pričakovati, da bom dobil lih to, kar bi lahko v tujini. Nekaj novega, predvsem to. Zato ja, sem se odločil, da grem v tujino in mislim, da sem se prav odločil. Sam študij je bil zelo zahteven, veliko dela. Po drugi strani pa predvsem spoznavanje samega sebe, kar se mi zdelo zelo pomembno. Naprimer, en tak velik šok takrat je bil z mojim prvim mentorjem Davidom Kapo, ki me je vprašal, Matic, kdo si ti? In jaz sem bil čist zmeden, jaz nisem vedel, kdo sem. In mislim, da je to pri umetnikih, pa ne samo pri nas, ampak nasplošno pri vseh ljudeh, ko se to vprašajo v življenju, ker en tak težko vprašanje je, če ne poznamo samega sebe. Sploh pa pri umetnikih se mi zdi zelo pomembno, da spoznajo samega sebe in da vejo, zakaj ustvarjajo, kaj ustvarjajo in imajo neko res močno filozofijo in stojijo za tem.
No, to je bilo eno tako res dvoletno potovanje, takrat v Londonu, veliko raziskovalnega dela, ne samo ustvarjanja, ampak tudi študije knjig, prebiranje o estetiki, kar me je res pripeljalo do tega, da sem začel spoznavati samega sebe in kako se je moja estetika razvijala in kako je tudi velenje vplivalo na to. In mislim, da sem naredil takrat pravo odločitev, kljub velikokratnim stiskam in res težkim nalogam. No. No, meni je tole vprašanje profesorja Dodo Matic, pa ti si. Ja. Me zanima tvoj odgovor takrat. Vem, da je bil najprej šok, najprej je bil A, verjetno, potem ja. Pa je moral biti tudi B in pripričana sem, da si izdal ja. Dober odgovor. Tisti prvi odgovor je res bil A, sem se dosti lovil, ampak se pravim, to ni odgovor, ki ga lahko pričakuješ nenadoma, to je odgovor, ki ga moraš razvijati ob spoznavanju samega sebe. In jaz verjamem, da po dveh letih takrat sem dosti raziskal samega sebe, da znam dosti odgovoriti na to vprašanje, ampak se vedno je pa stvar estetike osebnega razvoja, ki pa je v bistvu celo življenje. V bistvu, po drugi strani bi lahko rekel človek, da je malo težko odgovoriti, kdo sem jaz. Mogoče na koncu življenja, recimo. Ne vem. Ja, ampak midva sva se v tem pogovoru za razstavo takrat, ko sva se srečala, je mene pa ravno to fasciniralo, da si ti v bistvu meni, niti nisem postavila pravzaprav direktnega vprašanja, tako kot tvoj profesor, ampak vendarle si mi z enim izjemno skoncentriranim in dobrim odgovorom pojasno pravzaprav, kaj boš ti tu predstavil. In to je bilo povezava torej te brutalistične arhitekture oziroma arhitekture brutalizma in baroka. Ja, točno tako, kot ste že na začetku prebrali. Ne? V teh dveh letih sem jaz takrat res spoznal vpliv odraščanja v Velenju, pa potem odkrivanje baroka in umetnostne zgodovine, vseh detajlov, podrobnosti, krhkosti umetnosti. In te dve umetnosti, ta dva obdobja sta res ustvarila pri meni ta razvoj moje lastne estetike, ki prav pravi v teh kontrastih. No? In to se tudi, mislim, da dobro kaže v mojem delu, in mislim, da je to moja rdeča nit, ki bo trajala vedno. Ja, mislim, da je tle materiala res dovolj in da dejansko ga res zelo postopno tudi odkrivaš. Ne? Seveda je pol ta študij je prinašal verjetno veliko pozitivnih presenečenj, pričakovanj. Kaj pa bi mogoče kaj tizga, ko te je pa le šokiralo in ko si mogoče pa začutil, da pa ni to čist tista prava stvar, ki si jo pričakoval. Da te je vendarle malo ta balans v bistvu med temi pričakovanji in pa mogoče pa ali še med študijem, že med študijem ali pa tudi na konč študija. Kaj te je mogoče pa vendarle malo streslo, da si mogoče po dvomu, a je zdaj to ti v to smer odprta pot. Ker namreč jaz malo to namigujem zdaj na to tvojo vrnitev v Slovenijo. Aha. Vrnitev v Slovenijo, zakaj? A je bilo to mogoče ena videnje enega izziva za vendarle udejanje te svoje ideje in želje v Sloveniji, ali je tudi veliko temu potrebovalo tole nesrečno obdobje koronavirusa? Večjih obžalovanj, recimo, ali nekega stresa takrat v bistvu ni bilo, če to povežem, recimo, ta Royal College z dejstvom modne industrije, recimo. Ampak tam na samem faksu vsakega posameznika obravnavajo kot posameznika, in se trudijo pri njemu čim bolj razviti njegov jaz, kar se mi je zdelo zelo dobro.
In to ne pomeni, da mora vsak delati oblačila in to je bil tudi razlog, ko sem še prej omenil, da sem jaz šel tja prav študirati. Jaz sebe recimo nikoli nisem videl, da bi lahko delal v modni industriji, ker sem imel nekaj izkušenj, pa mogoče malo več besed o tem kasnej, in sem videl, da se tam ne najdem, da je res tisto, kar meni veliko pomeni, je prav bolj iz tega umetniškega vidika, da jaz res razvijem samega sebe in mi je v bistvu kar težko mogoče kdaj za nekoga drugega ustvarjati. Ampak čisto v psihološkem smislu, ne v praktičnem. Ja, nekako tako. Ja. Si rekel, da v bistvu nisi za nekako to za modno industrijo, ampak vseeno to so bile že velike nagrade, no? Mogoče kar sam najboljši, jaz niti tega ne poznam toliko teh modne industrije, pa vendarle to je bila tole velika finalist modnega tekmovanja italijanske blagovne znamke Brioni, nagrada Elle, Style Awards, Young mladega talenta Slovenija, nagrada Best, spet najboljši balkanski dizajner mladi pravzaprav na Srbije, priznanje za posebne dosežke univerze v Ljubljani, to so vendarle veliki dosežki že v bistvu za kome diplomanta pravzaprav šele. Ja, no, jaz sem glede teh dosežkov zelo skromen, ker zelo veliko pričakujem vedno od sebe in sem pol v bistvu kar vedno vidim, kaj bi lahko naredil več. Tako da v bistvu se mogoče se tudi vi sami opazili, da nikoli nisem sam od sebe omenil tega, razen ko pride do kakšnega CV-ja in tako dalje. Ampak ja, mislim, vsak, sploh kot mlad umetnik, je čisto normalno, da se išče. In zato sem jaz tudi sodeloval na raznih modnih revijah. Tudi ne rečem, da nikoli več ne bom, ampak zaenkrat vidim svoje izdelke bolj kot res neke umetniške inštalacije, ki bi jih želel čim več predstavljati v muzejih in galerijah. No, tudi na Fashion Weeku, ne, v bistvu zdaj si že mislim, da drugo leto sodeloval, oziroma, ampak ne v tem modnem paradi, ampak kot postaviti, kot poleg pri nas, v bistvu kot razstavnimi eksponati. Ne? Ja, res je. Na Ljubljanskem tednu mode sem že od leta 2014, ampak zadnje parkrat pa res sem več svoje dela predstavil kot izdelke v galeriji predstavljene. Sicer je bilo vmes, seveda so zmeri kot sami modi po sebi neki dogodki, kjer si stilisti sposojajo tvoja oblačila, ali je to londonski teden mode ali kakšna znana osebnost, ampak mislim, da je to tudi en tak sam po sebi lepi dogodki ali pa lepi občutki, no, jaz nekako tako na kratko. Jaz bi še iz tega le mogoče teh predstavitev, ko sem prej te nagrade, pa to mogoče eno sam mogoče zbereš, kjer od teh, malo da nam predstaviš, kako v bistvu sploh to poteka. Aha. No, bom pa mogoče potem kar Swarovski. To je bilo v času študija, kjer hodijo razna podjetja na faks poznavati študente in potem pripravijo razna tekmovanja, kjer se lahko študenti sami prijavijo. No, takrat sem prišel med pet finalistov in potem sem bil srečen, ker sem dobil nagrado, ker sem res malo obseden tudi z kristali in primerjava prav teh brutalističnih perspektiv betona in kristalov, ki jih lahko tudi vidimo v galeriji Velenje. Ja, sam sklop je v bistvu, zdaj, če za Swarovski omenjamo, to je bil v bistvu samo en projekt. Takrat smo v bistvu mogli delati kot neko predstavitev njihovih izdelkov, ko sem ga jaz pa na poseben način predstavil kot obleko in nek poseben dodatek. Ko gre pa bolj za modna tekmovanja, gre pa tu res, mora biti nek predstavljen, poglobljen research, kjer ti predstaviš od začetne ideje do končne. In tu je tudi, sem se veliko naučil prav na študiju magisterskem, kjer sem začel spoznavati, kako sploh delati research pri delu, da to niso samo slike in neki članki, ampak da se res poglobiš v različne knjige, od pa naj bo to pisava,
fonti, do arhitektov, do filozofije. Ja, no, res poglobljeno, da potem ustvariš tisti svoj pravi srčin, znaš stati za svojim delom. Ta v bistvu jasno je, potem le že, kolikor sva dele spregovorila, da je tvoj fokus res v modno umetnost, pravzaprav, ne v modno oblikovanje za, na primer, naročnike. Ampak mene je tudi zanimalo, takrat, mislim, sem si zapomnila, na primer, ena izmed teh oblek, ki je tudi pri nas na razstavi, si povedal, da je nosila ena znana pevka. Kak je te v bistvu, jaz bi mogoče sama želela to slišati, pa verjetno tudi najini poslušalci, kako v bistvu to doživljaš, kak je ta kontakt, kak je ta dogovor, kako pol ta obleka, na primer, roma iz tvojih rok do nje nazaj in kako. Mogoče tak tudi ekspozije tega, prosim. Ja, to je v bistvu, za te dogodke v tujini je res igralo veliko vlogo, prav študij v tujini, da kjer te na zaključnem šovu spoznajo, jaz sem imel v tem primeru zaključni šov kot inštalacijo, spoznajo različni ljudje iz modne in umetnostne industrije. Osebno se s tabo pogovarjajo, izmenjate si kontakte, in to je tudi potem se kar poznalo, recimo že naslednja leta, da te ljudje kontaktirajo. Naprimer v primeru pred kratkim je bilo v Londonu v sklopu tedna mode Fashion for Relief, ki je dobrodelna v bistvu organizacija Naomi Campbell. In takrat se organizira ogromne, res kot Oscar, bi lahko rekel. No. In, sem tudi bil vesel, da sem lahko sodeloval na tem dogodku. Me je poklicala stilistka in prosila, če si lahko izposodi nekaj mojih kosov. To ponavadi izgleda tako, da ti zapakiraš, ne vem, 10 škatel lepo in jih pošleš, potem pa oni v bistvu izberejo, kaj bo na stezi oziroma predstavitvi. Ja, potem pa jih opaziš na samem dogodku. Ker vidiš nič tvojo obliko. Ja, tako. Ja, to je zdanji pevki, to je uspeh. Ja, to je šlo za uspeh. To je bilo v bistvu zelo premalo smešno, zaradi tega, ker to je bila pevka z imenom Tiva Savaš in jaz jo v bistvu takrat nisem poznal njega dela. In tudi, ko sem jo videl živo, sem bil malo okdopano mojo obleko gora. Ne. Je bilo kar malo nerodno, kar ni dobro, recimo pri moji stroki, da tega ne veš, ampak jaz res nisem čisto 100% modi in tudi nikoli ne bom. Jaz vedno gledam to bolj kot umetnost na splošno in ne spremljam nobenih trendov in stilov. No in takrat potem sem šel malo pogledati in je še pisala stiliska, a si videl, ko je Tiva osebno izbrala tvojo obleko, pa tako jaz, res, sem šel potem pogooglat in je imela 15 milijonov followerjev, kar v bistvu je to za Slovenijo ogromno. Ne? Ta razstava jih ne bo imela toliko žu, ne? Tako da ja, na tak način pol v bistvu dobiš lepo reklamo, predstavitev tudi v svetu. No. Ampak danes je itak na splošno, če se prej vrneva na vprašanje, je letelo že malo na to, zakaj nazaj v Slovenijo. Ja, predvsem zaradi tega, jaz po študiju samem nisem iskal niti, nisem hotel iskati zaposlit v Londonu. Najprej sem vzel nekaj časa se zase, ker je bilo res naporno tiste dve leti. Potem sem pa v bistvu res delal neke kompromise in to v bistvu niso neki najlažji kompromisi v življenju, ko sklepaš, ali bom zdaj doma ostal ali še vrajš v tujino. Jaz imam zelo rad osebno London, že zaradi samega dogajanja, razstav, nočnega življenja, mesta, utripa, ljudi, ki te res napolni z energijo in jaz sem res tak, da to potrebujem. Ampak potem po drugi strani je pa pretehtala neka odločitev, da doma pa res imam zaenkrat vse, kar potrebujem za ustvarjati. Na vse zadnje je res svet danes tako majhen,
da lahko gremo kamor. V tem času ne. Razen v tem času, seveda. V tem času ne, ampak no, mislim, potem, ko sem to odločitev sprejel, sem se tudi zelo razvil, sploh recimo v tem letu sem dost delil tudi spet na osebnem razvoju in na razvijanju, ker je bilo res dosti časa zase, pa tudi na tej razstavi, ki jo imam trenutno v Velenju. Ampak sem med tem času sem sem še šel živeti v Amsterdam, kjer sem nekaj časa delal za oblikovalko Irison Herpen. Ona je tudi prav posebna umetnica, ki dela neverjetno visoko modo in je tudi predstavnica. Mislim, da njen studio je del visoke mode pariške. In k njej sem želel pa prav zaradi tega, ker ima dost mali studio in sem se želel naučiti, kako delovati, kako ustvarjati od cele procese v malem okolju, z malimi ljudmi. Ampak sem že tudi takrat pol v bistvu hitro ugotovil, da je ta modna industrija vse je resno, ni meni osebno najljubša. Dost se dogaja, recimo, grdi stvari, sploh začetniki. Ozadja. Tako je, tako. Za pripravništvo in tako dalje. Mislim, dosti krat je to nič ni plačano, delaš po 18 ur, po dneve. Tukaj se mora nekaj zelo dosti spremeniti v celem svetu, kar se tiče modne industrije. Zato tudi meni to ne diši. Ampak drugače, po drugi strani pa tudi z Irison Herpen zelo lepa izkušnja dela, tudi osebno z njo in z vsemi zvezdami, ki tja hodijo probati in ustvarjati oblačila za njih. In sam Amsterdam, sam po sebi. Mesto, ki jim navdihuje, ne? Tako. Ja. No, po Amsterdamu pa spet sem prišel nazaj, v bistvu v času korone. No. Malo je že bila ta tudi spet en vzrok, ne? Da, ne treba malo se dejansko. Ampak, tako kot si prej rekel, je to pa spet zazrtje vase, ne? Ki pa je spet pomembno. No? In tale brutalistična arhitektura naše hiše letos praznuje 50-letnico in ta inspirativnost te arhitekture je morda tudi to podlaga tem betonskim skulpturcam z svarovskimi kristali? Definitivno, ja. Mislim, že dosti smo opisali o tem, kako veliko vpliv je to igra. Ja, smo kar v bistvu veseli, ne, ponosni, da dejansko je ta hiša, ki jo mogoče mi doslej niti nismo na tak način upozvali. Ja. Jaz sicer jo vedno nekako sem cenila že tudi jaz iz študijskih let, ampak dobro po tej razstavi v MOMI, ne, te jugoslovanski brutalistični tudi, arhitekturi je seveda nam spet še bolj odprla oči, ampak tele spregledi mladih ljudi se mi zdi pa, da so res tudi za nas zelo pomembni. No. Zdaj pa še te ekstremni odnosi med revnimi in prestižnimi materiali so očitno tvoji konstantni izzivi pravzaprav za nove artefakte. Ampak v oblasti imaš tudi hitre odzive, naprimer na situacijo, kot je zdaj letale korona in to so te dizajnerske maske, ki jo jaz tudi z veseljem sicer nosim. In v bistvu, povej mi, te hitri preobrati in tudi glede sred te priprave na v bistvu zahtevno razstavo v tej galeriji, si v bistvu še vse to načrtoval. Mislim, to je nekako tudi ena tvoja zelo velika sposobnost, da preživiš tudi v manj, bi rekla, priljudnih okoljih za to visoko modo, za seveda razstave, ki bi dajale v velikih mestih več priložnosti, seveda več razstavišč. Tu pa je le nekako kar osko zaprt prostor. Ja, no, da še enkrat povem, ja, razstava v sami galeriji in Velenje je pač meni dal nekdaj nek cilj, prav zaradi vse zgodbe.
In zato sem tudi jaz zelo vesel, da sva se midva tako ujela in se zmeri z veseljem pogovarjam z vami in delim svoje misli in vi svoje z mano. Drugače pa ja, ti kontrasti, kot sem rekel, bodo vedno igrali veliko vlogo in v mojih delih in prav odkrivanje recimo novih, načinov oblikovanja novih materialov. Letošnje leto sem res postal malo poseben prejšnje leto z betonom, ki še bolj brutalistično nazarja te kontraste. Po drugi strani je pa kot samo življenje umetnika, oblikovalca, ni najlažje, sploh pri mladih. Zato se je treba prilagajati sami si dani situaciji. Nažalost, jaz vedno pravim, ne moramo pričakovati, da bomo kar naenkrat pa živeli samo od umetnosti, ampak moramo delati tudi tiste druge stvari, da zaslužimo, da lahko potem ustvarimo. Za preživetje. Tako, ja. Zato pač, ja, tudi seveda obleke po merah, kar na vse zadnje meni je tudi super delati. Ampak seveda najrajši pa jaz ustvarjam inštalacije, predmete, skulpture iz oblek. Ampak tudi v tej maski je v bistvu vsa ta, v bistvu bi lahko rekli, to tvoje oblikovanje v malem je tudi tle noter, ne? Ti izrezi v tej malem kosu sicer novega oblačila pravzaprav tudi predstavljajo ta mikrosvetu tudi del teh tvojih oblačil, ne? Ja, res je. V bistvu te maske so nastale predvsem zaradi povpraševanja ljubiteljev mojih del. In je v bistvu bilo to nekaj čisto. Najhitreje si jim pa zdaj lahko to ponudil, ne? Tako, tako. Torej je bila korona tudi pod svoje, tudi en dober izziv, no? Recimo. Nekaj pozitivnega potekamo z tega. Recimo. In seveda to veselje, da smo lahko razstavo odprli. Tako. Jaz mu pa nazadnje še vsem postavila vprašanje, kam jo boš mahnil, ko bojo meje in odprte in ko bojo vsaj občinske, če ne že državne. Najprej v Pariz. Ja. Pričakovala sem ta odgovor. Torej, tudi tukaj so ta moja pričakovanja in najino ta interakcija tudi bili nekako usklajeni. Tako. Hvala lepa, hvala Matic, za pogovor in hvala vsem, ki naj jo boste poslušali.